Danes bomo posadili, posejali seme od gorenjske voščenke, kateri sadje smo dobili od Jana Bizjaka. Zdaj sem imel pod jezikom 9-10 minut ta seme. Vmes sem dajal semenu svoje dobre misli, dobre želje, da bo delovalo na moje zdravje. Po teh minutah posadim ta seme v zemljo. Aha, še prej sem že kar malo pozabil. Še prej dam seme na dlan, ga pokrijem, delujem na seme s svojo energijo, svojo pozitivno energijo. Dobiva vse informacije prek sline, zdaj ko imam med dlanmi, o mojem zdravstvenem stanju, ko bo jablana meše grejem svojo sapo. Vse skupaj zemljo vred energetsko obdelam. In ko bo ta jablana zrasla par let, bo imela prve plodove, bodo ti plodovi mene dobesedno zdravili. Vsi drugi, ki bodo tudi deležni teh sadežev, pa bodo dobili zdravo gorenjsko voščenko, zdravo jabolko.